Lahko začnemo. Dobro, hvala. V stranki Dobra država se zavzemamo za to, da se ukine nadzor na italijansko-slovenski meji in da se uvede strikten nadzor na slovensko-hrvaški meji. Strateški interes Slovenije je, da se meja zunanja šengenska premakne na vzhod. Tako bi uredili tudi problem migracij. Slovenija nikakor ne sme pristati, da se v Sloveniji naredi žep in da migranti ostanejo v Sloveniji. Vidimo, da v nekaterih evropskih državah se je pojavil problem druge in tretje generacije priseljencev in te povzročajo varnostne probleme. Prav tako prihaja do getoizacije posameznih predelov mest in zato varnostni problemi ostajajo. Prav tako vidimo, da kriminalne skupine, ki se ukvarjajo z trgovino z ljudmi in tihotapljenjem ljudmi, služijo veliko denarja in odpravljanje teh skupin in ukvarjanje samo z majhnimi ribami na meji ne bo rešilo problemov. Problem rešimo s tem, da ujamemo organizatorje, da ujamemo vodje organiziranih kriminalnih skupin, sledimo denarju in s tem preprečimo, da imajo zaslužek. In tukaj je pravi odgovor. Slovenija mora kreniti vse, da se okrepi nadzor na slovensko-hrvaški meji, da se ta meja premakne na vzhod in le tako, če bomo vzdržali pravila Schengena, bomo rešili tudi problem notranjih mej in probleme z Avstrijo in Italijo. Zanimivo so napovedani protesti na italijansko-slovenski meji zaradi obiska Salvinija. Kako vi gledate na to, da tudi drugi očitno ne podpirajo, da so tam patrulje? Dosežek je Evropska unija, dosežek je evro in dosežek so odprte meje znotraj Evrope. To je pomembno za ljudi, da prosto prehaja, kot tudi za gospodarstvo. In vsak poskus, da se ta Schengen onemogoči, bo imel velike probleme. Zato so ljudje proti. In politika ne sme izkoriščati za dnevno politiko te probleme, ampak mora tvorno sodelovati v reševanju problemov migracij, ki so eden izmed največjih problemov trenutno v Evropski uniji. Rekli ste, da so težava druge in tretje generacije migrantov, torej te, ki zdaj bi v bistvu semja, ki potem bi skrilo šele kasneje povzročilo težave. Glede na vse raziskave je trenutni odziv napačen in povzroča trenutne probleme na meji. Vendar glede na to, da smo analizirali tudi stanje v drugih državah, razvitih državah Evropske unije, vidimo, da druga in tretja generacija priseljencev se ne integrira v okolje in kot sem dejal, da prihaja do getoizacije posameznih predelov mest in tukaj nastajajo varnostni, ekonomski in tudi drugi problemi. Pa bi naredili več na teh programih, ki bi pomagali, da se asimilirajo v našo družbo? Ja, problem migracij večplastnih je treba reševati v izvornih državah, tranzitnih državah in pa ciljnih. To, kar ste vi upozorili, je za ciljne države in tukaj ne gre samo za delo policije. Potrebno je zagotoviti tudi v gospodarskem smislu osnovne pogoje, kot tudi v kulturnem. Le tako, da se bodo integrirali v družbo, le tako bomo rešili ta migracijska vprašanja. Mogoče še kakšen komentar na to, ko smo imeli v izjavi glede kolonialnih zadev, ko v bistvu jih povzročajo nekatere države, še vedno. Ja, v bistvu, glede, Slovenija ni nikoli imela kolonij. In Slovenija nima svojih finančnih interesov in nima koristi od držav, iz katerih prihajajo migranti. Tako da to, kar so vodilne države trenutno v Evropski uniji, ki so se tudi razdelile vodilne pozicije v evropskih institucijah, pomeni, da mi ne pristajamo na to kolonialno politiko, ki povzroča migrantske probleme in jih ne rešuje. Naj tisti rešujejo te probleme, ki so jih povzročili.